Gledate soočenje kandidatov za župana, županjo občin Hoče, Slivnica in Miklavž na Dravskem polju. Večer, spoštovane gledalke in gledalci, nadaljujemo s predvolilnimi soočenji na naši televiziji in nocoj dveh manjših občin, občine Hoče, Slivnica in pa Miklavž na Dravskem polju. Začnemo v zelo majhni občini, ima nekaj več kot 6000 prebivalcev, po površini pa se med slovenskimi občinami uvršča na 206. mesto. Dolgoletni župan, pravzaprav prvi župan občine Leo Kremžar, se je odločil, da se poslavlja z položaja in tako se v boj za župana podaja peterica. Dve kandidatki in trije kandidati. Nocoj prvič na naši televiziji soočamo njihova mnenja o prihodnjem razvoju občine, ki ima veliko ambicij, prav tako kandidati. Kakšne so njihove ambicije, obljube, programi, kako so uresničljivi, kako trdno argumentirani za vse občanke in občane občine Miklavž na Dravskem polju z njenimi zaselki in tudi druge gledalke in gledalci nocoj. Dobro večer voščim kandidatki gospe Simoni Marko. Dobro večer. Dobro večer vam, prav tako kandidat gospod Damir Pekič. Dobro večer. Dobro večer, aktualni podžupan občine Miklavž na Dravskem polju in kandidat za župana Egon Repnik. Dobro večer. Sicer tudi magister znanosti, ne, da se popravim. Dobro večer vam, gospa Urška Makovec. Dobro večer. In dobro večer še vam, gospod Peter Rodež. Dobro večer. Gospod Rodež, zdaj pregovorno pravijo povsod, da je potrebno dati prostor mladim, pa ne najemati zelo namerno mojega vprašanja. Kaj vas pri vaših letih še žene v politiko, da bi želeli biti prvi med enakimi v Miklavški občini? Vete, mogoče nisem jaz politik v pravem smislu, vendar sem v stranki Desus, stranka me prepričala, da sem kandidiral, sem tudi v svetu stranke v Ljubljani in seveda za dobrobit stranke sem se odločil, da kandidiram. Tudi z namenom, da bi se v občini marsikaj moralo spremeniti, ne glede na minulo delo, ampak od sedaj naprej gledam, jaz ne za nazaj. Zdaj, nekaj, jaz sem zelo pozorno bil na vaše besede, nekaj me zmotilo, verjetno tudi občanke in občane. Za dobrobit stranke sem se odločil, da kandidiram. Potem pa v drugem planu pa, da nekaj dobrega stadimo. Torej, v prvem planu stranka ni imela kandidata, kandidiram, popom še malo pomagal občankanje občanov. Najprej pa stranke. No, gledajte, če te stranka kandidira, moraš to spoštovati. Če te stranka želi za kandidata, sem pač pristal, vendar pa imam tudi svoje ambicije in želje, da bi nekaj Miklavža spremenili na boljše. Če bi tak nakratko zelo lahko veril, v tem trenutku recimo industrijska cona me zelo moti, da Miklavžo nimamo. 20 let nazaj smo bili primerljivi za Domžalami, sakli Miklavž, Domžale so premišljali enaki, danes smo Miklavžo kot občina glede privatništva in podjetništva prazni. Vse je šlo druga, vse je odišlo ven iz občine, to so kura, kure, ko nesejo zlata jajca, nimamo jih več. Pa ste vi res prepričani, da ni podjetništvo? Jaz zdaj vam tako, pa nisem Miklavčan, ali pa se peljem mimo, pa lahko vam par podjetij naštejem. Ja, so, je, zelo čeprav niso, so razpršena, niso v eni coni, ampak kar nekaj je, ne? Zelo malo, je. Vemo, da je Kovačič, Bučar, ime še kaj šel tam, tiskarno Franče Šlef tam, Bučar je izgradil doli firmo pri Petrovčah, novo, in kaj še nam je stalo Kovačič? 3-4 firme, pekarna nam je žal zgorela, ker je bila dobra pekarna in tudi naš dober sponzor društveni. Ne vem, pa tu zve so te ladice, svet Miklavža, kot no bolj močet, ja ne slišim tudi v to okolje. Na Ptujsko cesto ladje tam prodajamo. To je moje mnenje, jaz povem, moje mnenje in tudi mnenje stranke tako. Gospa Marko, res mora imeti vsaka slovenska občina industrijsko cono, kulturno središče, večnamenski center, generacijski dom, dom starejših občanov, dom mladih, vsak župan bi imel vse. Ali bi se vendarle tudi občine lahko povezovale? Vendar le se pogovarjamo o 12,5 kvadratnih kilometra in 6000 ljudih, ki so bolj ali manj skoncentrirani v Miklavžu, potem pa manjše zaselki Dobrovce, Skoke, Dravski dvor. Ja, jaz dajem podarek, da mora imeti vsaka občina tiste dobride in tiste stvari, ki jih lahko omogoči in zagotovi svojim občanom. Jaz v okviru svojega programskega izhodišča pravim, da imamo potencijale in možnosti za vzpostavitev enega medgeneracijskega centra. To je, bom rekla, tista temeljna moja izhodiščna programska točka. Kaj to pomeni? Miklavž ima višjo stopnjo poprečnega števila starejših prebivalcev, kot je to slovensko poprečje. Indeks staranja je 44 let in nekaj je poprečna starostna, to ni indeks staranja, to je poprečna starostna doba.
poprečna starost v občini Miklavž. In je nekoliko višja in je sicer za eno leto višja od slovenskega poprečja. Povedati hočem sledeče, mi imamo sicer kot občina vzpostavljeno sodelovanje z večgeneracijskim centrom Štajerska, vendar pa je zelo težko. Gospa Marko, lahko skrajšava, ne? Vi ste tudi pravnica, morate biti eksaktni. Tako bom vprašal, kje bo stal ta medgeneracijski center, kje lokacijsko, geografsko, če hočete, in koliko bo stal? Medgeneracijski center je planiran na območju, ker laično pravimo Miklavški trikotnik. Predvideva se oziroma v okviru našega programa je predvideno, da bo to večnamenski objekt, kjer bi bila kumulirana tudi ambulante za primarno zdravstveno dejavnost. V okviru tega pa tudi ta medgeneracijski center. Namreč ravno zato, da mi imamo v Miklavžu strukturo ljudi, ki živijo v lastnih stanovanjskih hišah in v izogib temu, da bi ljudje morali iskati namestitev v domski oskrbi, želimo to vrstne storitve osnovnih življenjskih potreb in podpornih seveda zagotoviti občanom na domu in pa v okviru njihovega medsebojnega sodelovanja in socializacije znotraj medgeneracijskega centra. Vse sem slišal, samo to, koliko bo to občino stalo, to je najpomembneje. Tudi, če si vi kupite novo osebno vozilo, ne, bodi si na leasing ali na posojilo ali stanovansko hišo, vas verjetno zanima finančna konstrukcija. Občanke in občane pa tudi. Absolutno. Ker zdaj vi lahko rečete, da boste zgradili olimpijski bazen, pa vam bo mogoče celo nekdo verjel. Tako, v resnici pa ga ne morete. Tako, ne govorim o praznih obljubah. Moje osnovno izhodišče je, da v okviru svoje kampanje ne obljubljam ničesar, kar ni objektivno in možno izvedljivo. Gospa, seveda je finančna, Marko, seveda je finančna, center, finančna ne mi govoriti konstrukcija. O tem, kaj vi obljubljate, kakšne so realne, to bodo volivke in volivci ocenili. Mene zanima konkretno, koliko bo to stalo. Poglejte, finančna konstrukcija je predvidena takole, da se del financira iz prodane nepremičnine, kjer mogoče danes stoji zdravstveni dom, ki bi absolutno potreben obnove in na mesto financiranja obnove se ta sredstva namenijo v financiranje novega medgeneracijskega centra. Oprostite, seveda pa lahko. Še vedno mi niste povedali, koliko bo stalo. Samo to želimo. Bo to milijon evrov, milijon in pa od 2 milijona, ne vem. Ne, finančna konstrukcija tega je absolutno do 1 milijon evrov. Hvala. Gospod Repnik, zanima me, ali res takšen center potrebuje, je tudi v vašem programu občina Miklavž upoštevaje, da je kar nekaj društvenih prostorov, več kot 40 društvo deluje in se imajo relativno dobro. In je ta društvena dejavnost kar ena bolj barvitih v teh podravskih občinah. Ja, tudi v mojem programu je eden precej podoben projekt, objekt, od katerem je govorila moja predhodnica. V mojem programu je planirana izgradnja večnamenskega objekta na tako imenovanem Marofu oziroma Miklavškem trikotniku. Osrednje mesto v tem večnamenskem objektu bi gotovo imel novi zdravstveni dom, ki bi bistveno razširil ponudbo zdravstvenih storitev glede na obstoječ zdravstveni dom in pa konkretno v tej večnamenski stavbi bi svoje mesto dobila javna knjižnica. Ostalo bi se tudi dalo bi se vključiti tudi ostale vsebine, ampak te vsebine bomo videli v nadaljevanju, koliko bo privatnega interesa za te vsebine. Čez palec. Jaz vem, da danes nimate vpogleda občinske stroške do podrobnosti, ampak vendar le več kot gospa Marko, kakšno investicijo ste tudi videli v tem mandatu, pa mi povejte, koliko bi tak center stal. Takšen objekt bi stal cirka 2 milijona evrov, od tega bi 1 milijon evrov odpadlo oziroma 50% predvidene investicije na ta javni del, to se pravi zdravstveni dom, približno 50% na ostali del, ki kot, da ne ponavljam, v bistvenem predstavlja novo knjižnico, ki bi bila seveda javna. Dobro. Tako, preden mi nadaljujemo, pa dobite gospa Makovec vi besedo, pa gospod Pekič, si bomo pogledali ene statistične podatke o občini Miklavž na Dravskem polju in sicer o kakšni občini sploh govorimo. Nekaj smo povedali o prebivalstvu, o njeni površini, kakšna je povprečna starost, koliko je se rodi prebivalcev na 1000 prebivalcev, pa poglejmo. Tukaj se upravičujemo, gre za napako, to bomo videli kasneje, tukaj so pravi podatki, 6540 prebivalcev ima občina, je imela leta 2016, ko so točni podatki, 12,5 kvadratnega kilometra, že rečeno, gostota prebivalstva, 102 prebivalca na kvadratni kilometer, 4,3 je selitveni prirast na 1000 prebivalcev, 6,3 selitveni in naravni prirast, torej tudi ljudi se rodi več kot umre in gospa Marko, ja, pa ne bo držalo. 43,4 je povprečna starost in povprečen Miklavčan je pol leta starejši kot povprečen Slovenec. Gospod Pekič, vi ste relativno mlad, na mladih svet stoji, pa vprašanje je zdaj povezavi s tem medgeneracijskim centrom, kako še več mladih
privabiti v občino, ki bo posledično potem imela verjetno tudi višji proračun? Ja, zagotovo je cilj vsake občine privabiti čim več svojih, bom rekli, novih prebivalcev. S tem seveda se lažje razvija. Zavedati se moramo, da naša občina po vseh teh podatkih, ki držijo, je ena izmed najmanjših občin v Sloveniji, ima pa ena izmed največjo gostoto naseljenosti. Se pravi, nimamo kar dosti rezerve več koga, kam še sploh privabiti. Jaz mislim, da je prvo treba poskrbeti naši občini za obstoječe občane, ki so že pri nas, da se tem zagotovi primerno kakovost življenja. Tu mislim predvsem, da se zagotovi boljše pogoje šolstvu, vrtcu, na tem primarnem nivoju, ker tu je, mislim, da največji manko zdaj ravno zaradi tega vsega prirasta, ki se je v preteklosti zgodil. Gospod Makovec, mislim, da ste najmlajša med kandidati, ne? Mislim, da ste mlajši od gospoda Pekiča. Tako je. Vaš pogled na to statistiko, kaj vam pove kot kandidatki, oziroma če bi bili jutri po jutrišnjem, torej ali pa po 18. županija, kaj vam ta statistika v vaši občini pove? Zdaj tako, jaz bi se čisto na kratko, ker prej nisem prišla do besede, navezala na to, da se pa meni vseeno ne zdi zanimerljivo število podjetnikov v naši občini, s katerimi se splača sodelovati in jih spodbujati in zagotavljati eno stabilno okolje, v katerem bodo delali naprej. To je povezano seveda tudi z našimi mladimi, ker želimo, da se ne odseljujejo. Želim spodbuditi vse podjetnike, ki delujejo v naši občini, da našim mladim pomagajo pri njihovi osamosvojitvi, z načinom, da jim ponujajo možnost zaposlitve. Za vse občane pa seveda želim dvigniti kvaliteto ravni življenja tudi z graditvijo tega večnamenskega centra, ki bo spodbudil tudi medgeneracijsko povezovanje, torej med starimi in mladimi, in predvsem ponujal boljšo zdravstveno oskrbo in pa seveda eden od mojih poglavitnih ciljev je, da pripeljem tudi v Miklavž, enoto Mariborske knjižnice, kjer sem se že včeraj srečala z direktorico Mariborske knjižnice. To je en projekt, ki je mogoče trenutno malo zaspal, vendar je velik interes oboje stranski, da se v sklopu tega centra postavi tudi knjižnica. Gospod Rodaš, kolegica pravi, da ni tako črno, kot vidite. Glede podjetništva. Pri privatništvu. Glejte, če bi bila industrijska cona, mladi privatniki se bi ostvarjali in naj živijo v Miklavžu, naj Miklavžu delajo, tako je povedala gospa, pa je tudi tam imeli zaposlitve ljudi, sedaj pa grejo vsi drugam. Vi bi torej izgradili industrijsko poslovno cono. Tako. Kje bi bila nastanjena? Je bilo planirano, ne morete še, ne bila še planirana že pred 20 leti, tam vizavi šole, gor za Hadalom, koja je tam firma Kovačič. Tam je bila planirana, pa nikoli ni ratala. Vi boste, če boste vi župan, bo cona postavljena? Bi se potrudil, da bi bila. Ne, gledajte, politik ni dovolj, da se potrudi. Ja, politik vete, mora izvajati svoj program. Ne, vi se odvisno od financ in pa tudi od ostalega okolja, se ne možeš to samo odločiti. Vse veste, koliko imate financ, ne? Jaz sem bil v celo življenje v industriji, sem delal kot vodilni človek v vseh teh sferah in poznam podjetništvo. Zato mi ni tuje in mi to spodbudil tudi mlada, da bi omogočili, da bi dali tudi mogoče v začetku del parcele, brez plašta, vse potem to nazaj vrnajo s časom, ko plačujejo občine te dajetve. Koliko ima po vaše občina investicijskega potencijala? Zdaj, ko govorimo o projektih za medgeneracijski center, pa industrijska cona, je to po vaše uresničljivo v enem, štirih letih, osmih letih, kdaj? Zdaj pa moje štiri leta ni uresničljivo. Lahko je del tega. Zdaj, koliko je tega potencijala, točno ne vem, ker zdaj podatkov nimamo v finančnem stanju, ampak po moje logiki štiri leta to ne možeš narediti. Torej, vi kot kandidat za župana ne veste, koliko je primerna poraba občine, pa koliko je občinski proračun, koliko so davčni prihodki ne občine. Proračun, ampak ne vem, koliko bo naslednja leta. Veste, koliko ima občina približno davčnih prihodkov? Nisem dolgo v tem financa doma, to ne priznam. Nisem se ne s tem ukvarjal in tudi nisem blizu tega bil. Torej, gospod Rodaš, vi želite biti župan občine Miklavž na Dravskem polju? Drži? Ja. In vi ne veste, koliko ima občina davčnih prihodkov? Gledaj, se to mi vsi občani to ne vemo. Gospod Repnik ve, ker je podžupan verjetno tam blizu, pa svetnike, on ima informacije, mi pa jih nimamo. Gledaj, gospod Rodaš, vi lahko odprete med uradni občinski vestnik, tam imate vse odloke od občine, proračuni so javni, zaključni računi so javni, odloki so javni in jaz mislim, da če kandidirate za župana,
je dostojno vsaj, da se pripravite na soočenje. Ker povedali smo v uvodu, dobili ste istočnice, da tukaj ne predstavljate samo v programu, ampak se gremo argumentirano razpravo. Toliko. Gospa Makovec. Če se navežem na to, kar ste vprašali gospoda Rodeža, jaz sem prepričana, da je v 4-letnem mandatu postavitev medgeneracijskega centra zelo mogoča, kajti kdorkoli od nas bo izvoljen za župana, vstopa v finančno stabilno stanje občine, ki je zadolžena v okvirih, ki so dopustni. Tukaj vidim jaz še en del sredstev. Kateri okviri so dopustni? Zadolženost trenutno občine je 2,2 milijona. To se pravi... Ne, sprašujem vas, o, če govoriva o dopustnem okvirju. Kaj tako. Je po zakonu dopustni okvir? Občina se lahko zadolžuje do 8%. Evo, tako. Hvala lepa, to sem želel. Gospod Repnik, vi poznate finančno... Smem samo dokončati? Ja, lahko. Samo to bi še želela dodati. Tukaj jaz vidim en dodaten vir financiranja, predvsem pa vidim, da se ta medgeneracijski center vzpostavi in zgradi, torej dokončno, z tem, da poiščemo eno javno-zasebno partnerstvo in da pa počrpamo sredstva iz Evropske unije, ki so premalo počrpavana in so seveda na voljo. Interes zasebnega partnerja pa bi bil kakšen pri tem medgeneracijskem centru? Poglejte, to je potem stvar nadaljnega dogovora, ne? Če bi se to poiskalo, če bi bili trdite, interesi. Ne, oprostite, o javno-zasebnem partnerstvu, potem morate vedeti, da mora, vam lahko gospa pravnica pove, verjetno, ne, da mora obstajati zasebni interes. Verjetno mora znotraj javnega interesa obstajati tudi delno zasebni interes in neka tržna dejavnost, da boste nekoga prepričali. Veste, nek zasebnik ne bo v javno infrastrukturo vlagal, zato da boste vi se z gospod Turjak dogovorili, da bo tam knjižnica, pa z gospodom Završnikom, da bo tam enota zdravstvenega doma Maribor, in tako naprej. Se popolnoma strinjam z vami, vendar okoli mene je tudi ekipa ljudi, ki so zato strokovnjaki in takrat bi se, če bi se izkazalo to, se odločali. Torej vse skupaj je takole v povojih in je pač ena alineja v volilnem programu, da posplošim. Ne bi rekla, da je to alineja, to je jasno zastavljen cilj in vizija. Tam poti do te vizije, kako jo uresničiti, še ni. Hvala, gospod Repnik. Gotovo poznam finančni potencial naše občine. Naš finančni potencial meri okrog 5,5 milijona evrov letnega proračuna, brez seveda ostalih transfernih prihodkov iz države in iz Evrope. Od tega je največji prihodek absolutno dohodnina, 3,4 milijone, približno se nateče dohodnine v naš letni proračun. Pomembni prihodki so tudi drugi davčni prihodki, davek na promet nepremičnin ustvarja kar nekaj 10 000 evrov prihodkov, davek na dediščine je precej manjši. Seveda pa še imamo tudi precej drugih virov prihodkov, nedavčnih prihodkov od komunalnih prispevkov, plačil staršev za vrtec, plačil drugih občin za storitve, ki jih nudimo drugim občanom, tako da to kar razvejana struktura prihodkov, ampak dohodnina je daleč, daleč najpomembnejši finančni vir v našem proračunu. Investicijski potencial pa je kje po Investicijski vaše? Potencial je cirka 2 milijona evrov letno. To se pravi v enem mandatu nekje 8 milijonov evrov lastnih sredstev investicijskega potencijala brez, kot sem že povedal, brez tujih virov financiranja. Evo, pa gre, ne, če se človek pogleda. Ne, pa prebere. Vi niste rabili do gospoda Kremžarja, da vam je dal te podatke, ne? Jih tudi na internetu najdemo, ne? Dobro. Gospod Pekič, povezovanje mladi, starejši, nekaj smo povedali o tem. Vsaka občina bi imela vse, večnamenski objekt, športno dvorano, vendar le pa, ko govorimo o občini Miklavž, ne smemo pozabiti, da to ni samo zaselek Miklavž, da so tukaj Dobrovce, Dravski dvor in Skoke. Včasih je bilo nekaj očitkov v tej občini, da je pač gospod Kremžar bolj na kakšen kraj pogledal. Zdaj pa v Sloveniji govorimo o enakomernem regijskem razvoju, ne? Tukaj pa torej moramo govoriti o enakovrednem krajevnem razvoju. Kakšen je vaš program na tem področju oziroma stališče? Kako ravnovesiti to? Bi definitivno se strinjal, da v preteklosti je bilo preveč to razprašeno enomiselnost oziroma vsak se je brigal preveč samo za svoj kraj. Moja želja oziroma moja energija, v katero bom vse vložil, je sigurno, da te štiri kraje čim bolj združimo, da se bomo res čutili kot eno. In to mislim, da mora biti temelj vsega. Ampak to je taka ena splošna floskola, jaz bi vseeno zdaj izkoristil, ko imam besedo, glede na to, da je bilo kar nekaj izrečenih tu idej, pa ne vem kaj vse, potencial definitivno občina ima. Tu bi se strenil z
gospodom Repnikom, vemo, koliko je realni, moram videti, dosti krat pa smo zdaj slišali tudi zelo dosti nekih nerealnih bombončkov, kjer je obljubila se občanom. Vedeti moramo, kdaj, kaj in narediti. Vejo se, kateri projekti so v teku, katere se bo stekal določen denar, se pravi zaključiti kanalizacijo v Dravskem boru. Nujni projekt, ki je prvi pred medgeneracijskim, je vsekakor razširitev osnovne šole. Zagotoviti tudi več prostora za vrtca. Ko pride potreba oziroma čas za to, za tudi eno medgeneracijsko v taki obliki, ki jo moji predhodniki omenjajo, seveda pa prinaša določene dosti večje vložke. Tu bi jaz prej videl potrebo po eni večnamenski dvorani, v katere pozabljamo vsi eno zelo pomembno društvo v našem, v naši občini. To so prostovoljno gasilsko društvo, ki več let že opozarja na neprimerne pogoje, ki jih imajo. Iz tistega bi jaz izviral potem tudi do večnamenske dvorane, ki bi bilo omogočeno tudi društvom v Miklavžu in posredno, ko je bilo tudi z vaše strani omenjeno, naši občini je ogromno društvo, ki je zelo aktivni, zelo množični in to razno druženje, dnevno druženje za starejše, ko smo govorili, mislim, da omogočajo že ta društva kar do dobršni meri, samo boljše jih je treba povezati. Jaz bi več podarka dal na tiste starejše, ki pa tega več niso zmožni. Tu res na naša občina omogoča dobršen del, ker nadpoprečno dosti, mogoče samo da zaključim, nadpoprečno sofinanciranje oziroma subvencije pomoči na domu. Ampak vemo, da ljudje doma tisti niso s tem zadovoljni. Zato je tistim, ki to niso zmožni, dolgoročno treba omogočiti tudi določene v obliki zdravstvenega doma, ki vemo, da nismo samo od sebe odvisni, ker so tu koncesije, ki jih je težko pridobiti in to je tisti projekti, ki so ki jih je treba sprožiti, realizirati pa bojo kar v prihodnosti. V redu, kratka replika, gospod Rodeš in pa gospa Makovec, težave imate s prioritetami, pravi kandidat. Glejte, sve ni samo to. Tudi zgraditi treba dom za starejše oziroma barvalna stanovanja. Tega nimamo v Miklavžu, imamo mi to v programu našem, ampak nismo od tega programa prišli, da bi ga povedali vsak svojega, tudi samo vprašanje odgovarjamo. Danes ljudi vozimo čez mejo domove v Miradol. Malo bomo nadaljevali, dame in gospodje, debata se je ravno zraznela, ampak moramo vzeti kratek predah. Potem pa bomo nadaljevali, kaj so torej prioritete občine in ali se bodo kandidati o njih lahko poenotili. Kmalo nadaljujemo, ostanite. Ne poenotijo se teh pet o prioritetah, ki naj bi bile v občini Miklavž na Dravskem polju. Nekateri bi kaj tako izgradili večgeneracijski center, novo industrijsko cono, drugi opozarjajo, da je treba razširiti osnovno šolo, ker je učencev vse več, in morda dokončati kanalizacijo v Dravskem dvoru. Kaj na to porečajo krajani, občanke in občani občine Miklavž na Dravskem polju, katere kandidati za prvega med enakimi so nocoj znani, to bomo izvedeli po volitvah oziroma na volitvah. Kaj pa pravijo kandidati, pa seveda še nocoj. Gospa Marko, tule se je razvnel zdaj, kaj naj rečem, dilema o tem, kaj dati na prvo mesto, kaj bi dali vi na prvo mesto. Gospod Pekič opozarja, gospa Makovec in pa gospod Rodeš bi kar večgeneracijski center, industrijsko cono, na drugi strani imate težave s prostorsko stisko v obstoječi osnovni šoli. Vas sprašujem, dograditev ali nova osnovna šola in kanalizacija, torej komunala nasploh, izvolite. Tako, jaz bi mogoče najprej se navezala na tole. Občina je v preteklih petih letih veliko investirala v obnovo osnovne šole podružnične v Dobrovcih, kar je pomenilo tudi razširitev te osnovne šole in zdaj so kapacitete vzdržne, torej zagotovljena prostorska rešitev v zdajšnjih kapacitetah šolarjev, kakor jih imamo. Prioriteta absolutno je zaključek kanalizacijskega omrežja, ampak kanalizacija tako ali tako bo. To ne more biti kot neka stvar, ki bi seveda bila dodana vrednost v okviru mandatne, županske mandatne funkcije. Seveda bi podarek potrebno bilo dati na rešitev tistih problemov, ki so nastali pri priključitvah občanov na kanalizacijski sistem v Skokah in Dobrovcih, kjer je prišlo do težav pri gravitacijski možnosti priklopa. Kar se pa tiče nadaljevanja razvoja Miklavške občine.
Na prvo mesto postavljam ravno to, kar sem že na začetku povedala, investiranje v medgeneracijski center. Namreč Miklavž je relativno majhna občina, ampak v tej občini nimamo stične, središčne točke, kjer bi rekli, lahko to je pa središče dogajanja. Glede, gospod, ki je podžupan, ki ima stik z javnimi financami, pravi, ja. 2 milijona evrov je investicijski potencial. Zdaj kanalizacije tudi ne boste gradili za 1000 ali pa 2000 evrov. Verjetno neka trasa ugledna stane par 100 tisoč evrov, ne? Torej, 2 milijona evrov na leto imate, vi pa kljub temu ustrajate. Najprej več generacijski center, šele na to šola. Koliko bi imela, ne vem, šola, obe šoli, torej glavna šola v Miklavžu in podružnica, ki ste jo omenili, po vaših izračunih upisa leta 2022? Kakšen bo indeks? Ste na to pripravljeni? Smo pripravljeni glede na prirast, kolikor ga imamo, 0,6% na letni ravni na občini. To je pravzaprav ta indeks, na katerega lahko računamo. In v zdajšnji fazi, tako kot sem povedala, podružnična šola je razširjena, ker se je obnavljala, kar pomeni, da so zagotovljene dodatne kapacitete. In zdaj le v tem hipu, na vrat na nos se odločati, kaj na rok naslednjih 10 ali 15 let ali v gradnjo novega objekta ali v razširitev sedanje šole, je pa seveda odvisno od nadaljnega prirasta in kapacitet. Vse to se pa seveda razvidi iz obsega vpisa otrok torej, v vrtec. Torej, kakšna je razlika? Gospod Pekič, izvolite. Tu bi jaz imel eno repliko. Ja. V bistvu, tu moramo upoštevati čisto priporočilo oziroma interes šole. Podružnica šola se je res razširila, da so zagotovljene. Ampak govorimo o osnovni šoli v Miklavžu, v Matici, ker so zdaj znižali že svoje zahteve na šoli na 4 dodatne oddelke, ki bi zagotovili vse tisti minimum, ki po vseh teh projekcijah bi zagotavljalo dostojno šolanje. Vemo, da se je bilo tu razširitve že, da so zdaj se selili, da so določene male telovadnice uporabljali za učilnico, računalniško sobo, ki ima prenizke strope za učilnico. Se pravi, da so že zdaj napopolnili vse razna mesta in definitivno je projekcija, da so te prostori nujno potrebni in to takoj. Zato je potrebno prioritetno pristopiti k temu. Vi dva ne hodita po svoje otroke v isto šolo, vidim. Hodita. No, mislim, jaz sklepam iz tega, ker diametralno nasprotno stališče imata. Jaz nisem nikdar trdila, da ne bo potrebno ukrepati v tej smeri, ampak glede na to, da imamo razširjene kapacitete in to od letošnjega šolskega leta naprej in glede na to, da je kaj šola pomeni pristopna... razširjena kapaciteta? To je zelo širok To pomeni dodatna razširitev oziroma dodatni prostori v podružnični šoli. Namreč, Miklavška šola nima predpisanih pravil, kdo lahko pristopi v matično šolo in kdo v podružnično. Zato so otroci medsebojno mešani, kar je dobro tudi iz področja medsebojnega druženja in nekako povezovanja ljudi med seboj. Ampak zdaj v zdajšnji fazi, bom rekla na rok 2-3 let, seveda, da kapacitete prostorske zadoščajo. Ni pa rečeno, da ne bo potrebno razmišljati in to je del tudi mojih programskih izhodišč, glede na to, ali bo kontinuiteta vpisa v vrtec na območju občine Miklavž se povečevala, je pa absolutno v programu seveda tudi širitev ustreznih kapacitet. V tej državi je ravno narobe, ker se država odziva takrat, ko je že problem. Ne? Vi morate danes vedeti, kakšna bo pride generacija naslednje leto, pa leta 2020, pa 2021, da lahko to trdite, odgovorim kar trdite. Vam lahko, da glede na to, kakršen je zdaj obseg števila vpisa otrok v vrtec in glede na to, koliko je mladoletnih otrok prijavljenih na občini Miklavž, je zdajšnje kapacitete, ki jih ima sta obe šoli, zadoščajo za pokritje vseh potreb. Oprostite, kakšna je vzročna posledična zveza med mladoletnimi in vpisom v osnovno šolo? Je pa se vendar le vpisujemo mladoletne otroke ampak v šolo. Mladoletni so do 18. leta v šolo pa vstopajo šestim letom. Ne bova dlakocepska, glede tega se ve, kaj je bilo mišljeno s tem pri vpisu otrok, glede na to, koliko imamo prvo šolčkov, zadoščajo kapacitete. Mi dovolite, da postavim vprašanje? Izvolite. Jaz vas sprašujem, vi pravite, da ni potreb, sprašujem vas, kakšne generacije torej prihajajo, takšne kot so zdaj, torej je indeks 100. Generacije se povečuje, vendar moramo nekaj vedeti, da mi imamo večjo prostorsko stisko trenutno v vrtcih, ampak to ni realni pokazatelj, zato ker se v vrtec lahko vpisujejo oziroma so delno sprejeti lahko tudi otroci iz sosednjih, iz drugih občin. Nimate pa teh analiz, koliko je sosednjih občin, tako da tudi nekih resnih zaključkov ne moremo tukaj narediti. Ne, zaradi tega delati študij in analize se pa ve, vsi otroci iz območja občine Miklavž na Dravskem polju imajo absolutno prednost pri vpisu in glede na to, koliko imamo vrtčevskih otrok,
so trenutne šolske kapacitete za zdaj zadostne. Bi bilo pa po moji oceni nerazumno projektirati in se spustiti v gradnjo novega objekta, ne vedoč, da bomo tak objekt lahko sploh efektivno izkoristili. Dobro, gospod Pekič, vi se ne strinjate. Ne, ravno toliko nov objekt. Nobeni govori o novem objektu. Mislim, da je ravno kolegica omenjala nov objekt v enem izmed prejšnjih izjav oziroma soočena, kakorkoli. Mislim, jaz da se govorim, tudi gospa ste pri meni omenili, da bi pridobili evropsko sredstvo vodaj kandidati. Jaz govorim celi čas samo o razširitvi, doširitvi vse tistega minimuma, ki te projekcije, ki šola seveda ima, vrtec ima, da, za potrebe v prihodnosti. Nobene govori, da bomo mi čez 6 mesecev pa imeli to postavljeno, pa da bo zdaj prazni razredi. Ti razredi, če stopimo k tem projektu, bo izgrajeni verjetno komaj čez leto, dve, ko pa so na podlagi projekta narejeni po teh minimumih. Res kratko, zelo kratko, zelo kratko. Ravno to je to, o čemer sem jaz govorila. Ne morem jaz danes reči, v letu 2019 bomo začeli graditi dodatne prostore k osnovni šoli, zato ker v letu 2019 ne bomo imeli niti realne dejanske podlage, ker ne bo števila otrok, da bi lahko utemeljili in upravičili dodatno potrebo. Gospa odvetnica, jaz pa pravim, da vi niti nimate vhodnega podatka, na podlagi katerega, vsega tudi jaz nimam, ne? Ampak jaz nisem kandidat in jaz ne trdim, pa obljubljam vašim občankom, da jim bom, ne vem, zagotovil nov medgeneracijski center. Vi pa nekaj trdite in nimate vhodnega podatka. In pač obračate besede sem in tja. Zdaj smo, nismo na sodišču, smo v televizijski oddaji, pa smo lahko malo bolj eksaktni. Če pa nimate odgovora, pa ga nimate. Ampak zdi se mi pa zelo neodgovorno, da bi se razpolagalo z proračunskimi sredstvi za namen, da bi se vnaprej na zalogo gradili novi objekti, ne da bi zato bila predhodno izkazana projekcija financ niti omenili, nismo govorili, smo o potrebah, o rojstvih, o otrocih. Seveda, gospod Repnik, se opravičujem, da vam nisem dal prej že besede. Prostorska stiska v obeh šolah, tako šolo v Miklavžu in v Dobrovcah, niti slučajno ni tako alarmantna, kot se poskuša danes prikazati. Obstajajo absolutno zanesljivi podatki o tem, koliko se nam obeta vpisa v prihodnjih letih v prvo šolčko v naši obe šoli. Jih imate vi? Jih imam. Dajte nam jih povedati, prosim. Ti podatki znašajo za vsa leta, vsaj v nekem kratkoročnem obdobju, 5-6 let naprej, da je nekje potencijalni vpis med 60 in 80. Kar primerjavi za današnje pomeni? Mi imamo v vsakem primeru najmanj 3 razrede, prve razrede, to se pravi 3 paralelke. In če upoštevamo dejstvo, da lahko vsaki paralelko obiskuje 27 otrok, potem absolutno imamo zadostne kapacitete za vse otroke. Je pa problem drugje. Podatki oziroma število otrok močno varira za šolsko območje Miklavž, glede na šolsko območje Dobruce. So eni letniki otrok, kjer jih je v Dobruca več kot v Miklavžu in pridajo nekateri letniki, kjer jih je v Miklavžu precej več. Ja. In če bi se to porazdelilo tako, kot so pravila v občini, da mora primarno otroci iz Dobrovc obiskovati šolo v Dobrovca, otroci iz Miklavža v Miklavžu, potem prostorske problematike sploh ne bo. Gospa Makovec, še vi na to temu? Kar se tega tiče, se v celoti pridružujem gospodu Repniku. In bi želela samo na prejšnjo situacijo, da bi mi kar nekaj gradili pred ostalim, to ni res. Prioritetno je treba narediti v občini to, kar se potrebuje. In če bo šola premajhna svojo kapaciteto ali vrtec premajhen svojo kapaciteto, bo to naša prioritetna skrb. Sem pa mnenja, da medgeneracijski center, o katerem govorimo, je izvedljiv. Ampak vi ste, gospa Makovec, vi zdaj obračate besedo, vi ste zdaj stopili na stališče, videli ste, da mogoče ne bo v redu, če boste vztrajali na svojem, pa ste malce obrnili zdaj svoje besede. Ne, prej pa, kot da vas nisem vprašal pri prioritetah, kot da sem vam vprašal, povejte mi 8. pa 12. točko programa. Jaz samo govorim o tem, da sem dobila občutek, da jaz jemljem medgeneracijski center kot največjo prioriteto. To seveda ni res. Normalno, da se zauzamemo najprej za potrebe. Ste pa ga kot prvega omenili, to pa se verjetno strinjiva. Seveda, ker je to tudi v mojem programu, sem ga omenila in je jasna vizija in jasen cilj, da se ta medgeneracijski center tudi v mojem mandatu, če bom izvoljena, zgodi. Mi imamo podatke zdaj o zdravju javnih financ, torej o zadolženosti same občine Miklavž na Dravskem polju. Vi ste prej povedali točno 8% letnih prihodkov lahko občina nameni za odplačilo dolga. Mi pa bomo, spoštovane in spoštovani, pogledali, kakšen je dolg občine Miklavž na Dravskem polju skozi leta. Začeli bomo tam v letu 2012, 2014 in kakšno je bilo stanje 31.12.2017, torej konec lanskega
lanskega leta. Pa vidimo zdaj 2,5 milijona evrov, 396 je bil leta 2012 davk na prebivalca, leta 2014 2,3 milijona evrov, 351 na prebivalca in 2017 2,2 milijona evrov, 325 evrov na prebivalca. Gospod Rodeš, vas ta zadolženost zdaj upoštevaje, da niste strokovnjak za finance, pa ne veste prav iz česa bi izhajali skrbi ali ne? Ali pa bom vprašal takole, da vas ne obremenjujem s temi financami, ki jih ne poznate. Bi vi za nek projekt, ki bo služil občini 10, 20 let, 30, ki bo preživel neko generacijo, se še dodatno zadolžili ali bi rekli ne? Jaz bom v 4 letih deloval samo v okviru proračuna, v okviru torej lastnih občinskih prihodkov. Ne bi se zadolževal. Dovolj je dolg, ampak je ugodno trend, kar pada dolg, vendar pa v tem trenutku se ne bi zadolževal, ampak s temi sredstvi, kaj bo na razpolago narediti, to, kaj bi se dogovorili v okviru občine, kaj ima prioriteto. Gospod Makovec? Jaz bom povedala samo to, da tukaj vidim še določene rezerve, če bi se izkazala potreba. Tako da se bom dodatno zadolževala, je zdaj preuranjeno odgovoriti, ker tudi zato so strokovnjaki, kjer se izkaže potreba, se naredi projekt in se izračuna, koliko lahko gremo v dodatno zadolževanje in koliko ne. Torej, bi pa se odločili na podlagi nekih izračunov verodostojnih? Tako. Se vam, z dolg pa se vam ne zdi v tem? Meni se dolg zdi popolnoma sprejemljiv, seznanjena sem tudi s tem iz javnih podatkov, koliko je razvidno, da se tudi vse obveznosti normalno odplačujejo, tako da jaz tukaj ne vidim popolnoma nič alarmantnega. In kot sem že prej povedala, vstopamo v eno zdravo finančno bilanco občine Miklavž. Gospod Repnik, ravno toliko nekje, ko ima občina investicijskega potencijala, ravno toliko je bila konec lanskega leta zadolžena. Vaše stališče do tega vsega me zanima in torej se zadolževati za projekte ali vendarle držati upoštevaje, da napovedujejo neko novo krizo finančno, ne vemo kakšna bo, in raje za hude čase prihraniti možnost zadolžitve. Jaz se v tem času prav gotovo ne bi dodatno zadolževal. Ne zdi se mi pa tudi pretresljivo ali alarmantno zadolženost naše občine. Meni se zdi bolj bistveno zato, da razčistimo, zakaj se je naša občina zadolžila. Veliko glavnino tega dolga predstavlja finančni leasing za izgradnjo nove šole in pa športne dvorane. Mi smo ta objekta nujno potrebovali v tistem obdobju in ni bilo dobene druge izbire, ker ni bilo viro financiranja. Gospod Repnik, vi gotovo kot podžupan veste, da leasing ni v tem dolgu. Finančni najemi in leasingi niso v dolgu občine. Mi dva poznava kategorijo. Dolg občine skupaj z leasingi in finančnimi najemi, ja? In pa dolg občine z njenimi pravnimi osebami. In to je dolg občine. Ja, in v dolgu občine ni finančnega leasinga. Nimate pravega podatka, ta dolg zajema, ta finančni leasing, to je prav gotovo. Ste ga potem prenesli absolutno. Zadolženost oziroma konvertirali? Se je leasing prenesel oziroma se ponovem šteje za zadolžitev občine in prav gotovo je ta leasing vključen. Zato, ker imamo še samo dva preostala kredita, en manjši kredit 400 tisoč evrov, ki je tik pred izplačilom, to je za gradnjo ene faze kanalizacije v Miklavžu, in pa 460 tisoč evrov dodatnega kredita za infrastrukturo v Skokah in Dobrovca, tako da bo oba dva kredita izplačana v začetku leta 2021 in po letu 2021 nam ostane samo še odplačilo tega dela leasinga in to do leta 2030. Tako da sem prepričan in lahko občane pomirim, da je ta dolg gotovo zajemali. Sej mi ne razburjamo občane. Mi samo želimo, da se občani prav odločijo, ja, gospod Pekeč. Absolutno. Drži. Je pa verjetno prav, da vam vprašanja postavljam na način, da lahko vsak od vas govori vse, pa nobenega ne korigiram, pa potem nekateri ljudje pa tega ne poznajo. Ne? Nekateri poznajo, nekateri ne in vsi bi izpadli kot največji. Zadevo smo razjasnili, da popolnoma natančno vemo, koliko je občina dolžna. Prav, super, izvolite. Drži, bi se strinjal z predhodnikom tudi po meni dostopnih podatki, ko sem se pozanimal, vsekakor je to ves dolg. Dobro. Tudi ta največji za dvorano in šolo, da definitivno ni alarmantno, da še je na to kaj več. Jaz bi več rezervo videl oziroma kako do investicij, kjer smo bili popolnoma bosi oziroma neambiciozni, so evropska sredstva. Tu bo mojem programu in moj cilj je definitivno tu popolnoma
biti bolj agresiven, uspešnejši in tam iskati te rezerve, kjer bomo prišli. Seveda vemo, da tudi pri teh sredstvih moramo biti za svojim deležem prisotni. Tam bo treba, ampak tam pa lahko tisti delež investicijski, ko ga pa imamo, lahko porabimo in to je tista rezerva, kjer bi bila. Povečevati zadolženost, seveda so, če pogledamo na raven Slovenije, smo niže zadolženi, mislim, da je povprečje Slovenije 408 evra na prebivalca, se pravi, da definitivno ni alarmantno, ampak kjer glavni podarek je evropska sredstva. Odlično. Gospa, kar se tiče podatkov. In to mogoče je to za zaključek. Tudi v naši skupini imamo eno zelo veliko strokovnjakinjo vključeno v to področje, katera nam bo pomagala, pripravljena pomagati ali ona osebno ali z pomočjo potem zaposlenih v občinski upravi, da do teh sredstev tudi lažje pride. Gospa Marko, občina, ki ima okoli 6 milijonov evrov proračuna, ne more imeti ravno, ne vem, visokopoteznih načrtov, ne? Lahko pa ima ambicije za pridobivanje transfernih prihodkov. Zdaj, gospod Repnik jih je prej omenjal, transferni prihodki so transferni prihodki od države, drugih javnofinančnih institucij, neposredno proračuna iz proračuna Evropske unije ali preko slovenskega posredniškega telesa. Tako. Ja. Kaj boste vi na tem področju naredili in predvsem, ali ste se pozanimali torej v tem smislu, ali bodo obstajali razpisi, ker v preteklih soočenjih je tukaj bilo veliko besed, da nekatere občine ne, ampak vendar le v tej perspektivi še nekih velikih priložnosti ni bilo. Zakaj pa je odgovorna vlada? Res je, rekla, za potrebe investicij je črpanje sredstev iz državnega proračuna in evropskih skladov nujno in potrebno. Tukaj se strinjam tudi s kolegom Pekićem, bilo je do zdaj mogoče malo premalo teh razpisov izkoriščenih. Jaz sem sicer pogledala za nazaj malo razpise, ki so se izvršili. Skratka, ti razpisi ponujajo investicije oziroma sofinanciranje projektov tako glede novih medgeneracijskih centrov, ravno v tem delu, ker jaz pravim, da bi bila dodana vrednost za občino. Prav tako se sofinancirajo projekti kot storitvena storitev v okviru Ministrstva za zdravje. To pomeni socialno varstvena pomoč, socialno varstvena politika. Skratka, gre za en celokup projekta, da ne razmišljamo samo o tem, da bomo na pamet in kar tako suhoparno gradili neke objekte, ampak delamo neko dodano vrednost za naše občane. In tu je tisto, kjer imamo mi rezerve. Kar se tiče zadolženosti občine, seveda, da nihče ne more biti ponosen na podatek, da obstaja zadolženost, vendar glede na financiranje občin. Veste, kako malo je občin, ki niso zadolžene. Ni. Daleč od tega zdaj pa naše uredništvo zastopa interes, da nismo mi želeli alarmirati. Ta davk ni problematičen. Ne samo v primerjavi z Gornjimi Petrovci, ampak nasploh. Tako, lahko zaključim, pa vendarle, glede na način financiranja občin, je v slovenskih občinah to nujno in neugibno potrebno, da lahko prihaja do nekih močnejših investicij. Dobro, moramo zaključiti, ker smo pri koncu, se vam opravičujem, zadnjemu dajem res kratko besedo gospodu Repniku. Mogoče ena misel prej me zmotila od gospe kolegice Marko in sicer, da kanalizacija tako ali tako bo. To bom pa zdaj v povezavi z odprtim evropskim razpisom za kohezijska sredstva pojasnil. Trenutno nam izjemno slabo kaže. 3,5 milijarde kohezijskih sredstev je razpisani za tako imenovane mehke projekte. Razvoj trajnostne mobilnosti in vseh projektov, ki so vezani na to. Ti razpisi so pisani na kožo mestnim občinam, ne pa takšnim občinam, kot smo mi. Mi še rabimo denar za razvoj infrastrukture, komunalne, cestne infrastrukture. Dokler ne bomo imeli te infrastrukture 100% pokrito, se ne moremo pogovarjati o trajnostni mobilnosti, zato ker za to ni pogojev. Upam, da se bo občine spogajale, da se bo kohezijska sredstva razpisala tudi za tako imenovane trde projekte, tudi gradnjo infrastrukture, zdravstvenih domov in vsega ostalega. Vsem želim v nadaljni volilni tekmi, če lahko tako imenujem, čim več modrih odločitev, čim več konstruktivnih debat, da se čim bolje predstavite občankam in občanom. Karkoli boste počeli po 18. novembru ali v začetku decembra, bodite pri tem uspešni. Če boste pa na čelu občine, pa spoštujte in uresničujte to, kar ste povedali. Veste, televizijski posnetki se hranijo, pa se lahko čez 4 leta kaj predvaja, pa
kdo požre kakšno besedo. Skratka, hvala, da ste bili z nami in vse dobro še naprej. Hvala za pogodbo. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, vzeli bomo spet kratek premor, potem pa ja, v nekaterih občinah jih je kar 18, drugje je samo eden, no, v občini Hoče - Slivnica pa sta dva, Anita Arzenšek in dr. Marko Soršak prihajata po oglasih. Ostanite. Hvala lepa.